50 let stari most, ki povezuje levi in desni breg Drave, predstavlja glavno ptujsko prometnico. Bil je prvih tovrstnih objektov v Evropi zgrajen, mislim, da med prvimi petimi. Ima približno 140 komor, od višine 1 meter do višine skoraj 4 metra in vsako posebej bo potrebno očistiti v vsako mestni zid, ki je bil skoraj 20-30 cm, zvrtati po 6 lukenj, zato da smo te kable lahko prepeljali oziroma napeli skozi konstrukcijo. In to je tisto bistvo, zakaj je mogoče za koga sama rekonstrukcija potekala počasi. Projektom je predvidena celovita sanacija mostu, ključno s popravilom temeljev, ki se nahajajo v vodi in celostne nosilne konstrukcije mostu, ter prenovo zgornjega vozišča, ki bo v celoti zgrajeno na novo. No, poglejte, mogoče ostati, ki zelo na kratko, skratka število členkov, ki jih je bilo na objektu v osnovni predispoziciji 9, smo zmanjšali na enega. Navzven se to ne vidi. To je vse v sami konstrukciji, potem so ojačana oziroma dodatno ogrejena prednapeti kabli, gre za statično stabilnost objekta, tako da bo, lahko rečemo, skoraj da naslednjih 100 let spet nam služil. No, ali je mogoče še en podatek, je prav, verjetno boste prvi, ki ga boste objavili, ne? Obvoz oziroma preusmeritev prometa je predvidena za 25. august. Se pravi, dober mesec pred pogodbenim rokom, ko smo napovedovali bistveno pred začetkom šolskega leta. Ne samo pomislek o predolgem roku za dokončanje del. V javnosti se je pojavljalo tudi vprašanje, zakaj starega mostu ne podrejo in namesto tega zgradijo novega. Tu se pa zastavlja vprašanje, ali je bila racionalnejša izgradnja sporedno novega mostu in tega odstraniti ali pa rekonstrukcija, ampak ocenilo se je, da pač rekonstrukcija tista, ki je primernejša. Obnova mostu čez Dravo je vredna 4,5 milijona evrov in naj bi bila končana predvidoma začetkom šolskega leta. Posredno povzročena škoda na cestah zaradi obvoza na puhov most bo znašala 40 milijonov evrov. Mestni svetniki se nadejajo, da bo država poskrbela za škodo. Da bo tudi dogovori, ki morajo slediti, ker predhodno niso bili upravljeni, to pomeni obnova teh obvoznih cest, ki so se zdaj zaradi tega uničile, da se bojo ti dogovori začeli in speljali korektno in pravočasno in da bomo tudi te ceste obnovili z državnim denarjem, ne za občinskim, ker zaradi državne investicije so se te ceste zdaj toliko bolj uporabljale in toliko bolj uničevale. Tik pred mostom na križišču Zagrebške in Mariborske ceste ter pri odcepu proti Zadružnem trgu naj bi uredili novi križišči, toda z deli, ki naj bi bila končana do junija, še niso pričeli.